what's poppin'? No, ura je 6 jutri. Končno sem se zrihtala. Tak, še vedno sem zelo zaspana. Včeraj sem šla pozno spat. Teda, ja. Ful fajn. No, in v današnjem videu vam bom prikazala en svoj navadni šolski dan. Zdano boste prisotni skor pri vsaki uri. No, in zdaj grem pa jest, ker sem že ful lačna. Danes bi se mogla veseliti, ker je kao petek. Ker se vedno vsi veselijo petka. Ampak jaz tega ne. You know why? Zatega, ker imamo same bedne ure. No ja, pozabila sem povedati, da je danes petek. No, in jaz tega ne veselim. Ker je v bistvu imamo same čudne ure v šoli. Plus, potem imam 3 ure treninga. No in končali smo z 3. uro, zdaj gremo pa jest. Šoli hočejo biti ful cool, zato so iz papirja naredili zvezdice, pa snežinke, pa bla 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 in jih zdaj obešajo po šoli. Gimnazija uničuje življenja. Podajte nam vaše mnenje o gimnaziji. Delete yourself. Ja, kako vaše mnenje? Ja, to, skor me je kap. Skor me je kap. Mene tudi. A ste imeli plonki, če ste plonki? Jaz prav žarim. Zakaj? Komentirajte nemščino. Jo, sem imela. Nemščina 0,5, matematika bo pa ena. Ni pomagalo. Zdaj gremo v drugo stavbo, na Zojin najljubši predmet, fizika. Obruh. Limit za...
Naši WC-ji so full cool. I'm just kidding. In zdaj sem končno prišla domov. No, zdaj pa grem za šolo delat, v bistvu. Bom najprej kosilala, potem se grem še učit in potem na trening. My favorite part of the day. Če se vam je ta video zdel zanimiv, oziroma če vam je bil dokaj všeč, pritisnite like. In pa tisti, ki se še niste subscribali na moj kanal, se lahko subscribate s klikom na subscribe.